1500 veteranov in častnikov zbranih v Velenju. Dobrodelne in humanitarne organizacije so se predstavile na dobrodelni tržnici. Minuli teden je bil mednarodni arhivski teden. Košarkarice Cinkarne Celje tudi kadetske državne prvakinje. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni pri spremljanju informativne oddaje Dogodki dneva. Mestna občina Velenje je ob 30-letnici samostojnosti Slovenije v sodelovanju z Zvezo veteranov vojne za Slovenijo, Združenjem Sever in Zvezo slovenskih častnikov organizirala vse slovensko srečanje veteranov vojne za Slovenijo in častnikov. Udeležilo se ga je okrog 1500 veteranov in častnikov. Častni pokrovitelj, velenjski župan Peter Dermolj, je poudaril, da ni naključje, da so v Velenju za prvo prireditev na novem prireditvenem prostoru ob Velenjskem jezeru izbrali ravno slovesnost ob 30-letnici naše domovine. Se mi zdi, da je Velenje znano po tem, da je na nek način neguje pretekle vrednote tako narodno osvobodilnega boja, kot tudi vojne za osamosvojitev in da spoštujemo vse tiste, ki so nam priborili slovensko ozemlje, slovensko identiteto. To smo vedno na glas povedali in tudi s tem dejanjem, s to gesto, ko smo jih povabili sem, smo želeli izraziti spoštovanje do vseh teh akterjev in na nek način se jim pokloniti. Naj bo to kot opomin, kot rečeno, za to, da bo v prihodnje Slovenija šla po poti, kot si sami želimo. Danes vidimo, da je veliko nestrpnosti, da je veliko nesoglasi, konec koncev protesti, vse, kar nam sledi, ki izhaja iz, bom rekel, nekih političnih odločitev in če kot narod ne bomo dosegli to, da bomo pravzaprav tisti, ki smo na nekih vodilnih in pomembnih funkcijah, znali spoštovati preteklost, brez da bi kogarkoli diskreditirali in istočasno seveda spoštovali ta pretekla dejanja in na drugi strani kreirali lepšo prihodnost, potem nima smisla. Slovenci moramo biti ponosni na to, kar nam je uspelo pred 30 leti, je prepričan predsednik Zveze slovenskih častnikov Alojz Štajner. Lahko smo ponosni to, kar nam je uspelo pred 30 leti, to, kar smo dosegli v 30-ih, lahko obžalujemo tudi kakšno izgubljeno priložnost in verjeti moramo v Slovenijo. Po mnenju generalmajorja Ladislava Lipiča je po 30 letih napočil čas za razmislek o tem, kako doseči tisto, kar smo si pred 30 leti močno želeli. Jaz upam, da se bo povrnilo tudi zaupanje. Zaupanje je tisto, kar združuje in kar bo omogočili tudi enotnost, ki je na nek način izgubljena. In zdi se mi, da je ravno to tisti izziv, katerega se morajo naši politični voditelji držati in to tudi z svojimi dejanji, svojim obnašanjem, svojim govorenjem, če hočete, tudi uresničiti. Je država dosegla veliko, vendar to ni razlog, da bi sedaj odnehali na tej poti. Države, katere so nam nekoč gledale v hrbet, nas sedaj prehitevajo. In tudi to je nekaj, kar na nek način ljudi žalosti. In zaradi tega ves čas ponavljam, pa bom še enkrat ponovil, da je zaupanje tisto, kar bo povrnilo tudi enotnost. Predsednik Zveze policijskih veteranskih društev Sever, dr. Tomaž Čas, je izpostavil, da ni dobro, da se policijo ob 30-letnici samostojnosti zlorablja. To, kar se pa sedaj seveda dogaja, pa ni največjo čast, ne, da se policijo na določen način tukaj tudi zlorablja. Jaz sem o tem že govoril, zaradi tega, ker je takšen pritisk, ne nazadnje, to, kar so strokovnjaki opozarjali, se je zdaj na koncu izkazalo, da pač te predpisi o policijski uri in drugi predpisi niso bili tisti, ki bi res nekaj dosegali, če govorimo o te policijski uri. Zdaj je pa še ugotovljeno, da je bilo to neustavno, nezakonito. Ne? Zato sem svojem govoru tudi želel podariti, ne, da policija
mora ne glede na to, kot so usmeritve in tako dalje, paziti, ne, da ravna v bistvu skladu zakoni, da spoštuje človekove pravice, temeljne svoboščine in da je ona prva tista, ki skrbi za pravno državo. Ne. Vedno mora biti nekaj narobe, mora biti zakonsko izpolnjen pogoj, da lahko ukrepa, ne pa kar tako. V spremljevalnem programu sta se z različnimi vajami predstavili policija in vojska. Organizatorji so poskrbeli tudi za bogat kulturni program. V celjskem mestnem središču so v soboto pripravili dobrodelno tržnico. Gre za tradicionalni dogodek, ki je letos potekal že osmič. Na njem so se, tako kot vsako leto, predstavile dobrodelne in humanitarne organizacije, ki delujejo v občini, povabili pa so tudi klube iz soseščine. Kljub temu, da zaradi ukrepov še pred kratkim ni bilo povsem jasno, ali bodo dobrodelno tržnico letos sploh lahko izpeljali, je bila tudi tokrat udeležba dobrodelnih organizacij in klubov zelo dobra. Načrtovali smo, ker je namreč že osma dobrodelna tržnica, pa se ji nikakor ne bi odpovedali, saj tukaj združeni klubi predstavljajo svoje aktivnosti in ker nam to uspeva že toliko let, smo tudi tokrat resnično čakali na priložnost in ta priložnost se je zgodila torej zdaj, ob koncu tega tedna, ko so tudi malo bolj sproščeni ukrepi, tako da lahko ljudje tudi bolj svobodno pridejo. Kaj ti združiti na enem mestu, torej rotarice, lajoniste, vse pod mladke, potem seveda ostale humanitarne klube ni kar tako in je to ena taka lepa praksa. Letos se je tržnice udeležilo 11 klubov, predvsem iz Celja, povabilu pa se je odzval tudi Rotary klub Žalec. Vsako leto dobimo povabilo celjskega kluba, katerega z veseljem sprejmemo, kajti tudi našo pravilo ali moto je dobrodelnost, kar dokazujemo vsako leto tudi mi in seveda tudi želimo sodelovati in se povezati tudi preko naših občinskih meja. Dobrodelne organizacije so tudi letos na stojnicah v zameno za dobrodelni prispevek pripravile različna darila, od nakita do hrane in tudi knjig. Mi imamo knjigo Levček Aleksander gre na eskimski tabor, to je že naša druga knjiga o Levčku Aleksandru in pač njen namen je dobrodelni, gre pa, govori pa predvsem o sprejemanju drugačnosti, o tem pač kak se lahko tudi otroci, ki so drugačni, ki so posebni, še vedno vklopijo v družbo in kako jim lahko tudi mi pomagamo pri tem. Mi predstavljamo eno tako zelo lepo zgodbico v obliki pravljice mlade avtorice Metke Dolanc. Punca je zgubila v nesreči mlajšega brata in ni vedela, kak bi to bolečino izživela in je napisala sama preko živalice zgodbico prebolevanja, tak da priporočamo vsem, ko imate male otroke, da to poiščete, kajti s tem boste tudi predali, da življenje ni sam lepo, je tudi sestavljeno iz mogoče nekoč izgubljanja. Je bilo pa minulo leto tudi za humanitarne organizacije izjemno naporno. Korona kriza je vsekakor povzročila ogromno nekih stisk v družinah. Mi smo se trudili po svojih najboljših močeh, da smo to lahko nekako ublažili ali pa vsaj nekako malce pomagali. Razdelili smo kar nekaj računalnikov, a na žalost so bile pa vse aktivnosti omejene, torej tudi mi smo težko dostopali do nekih donacij, ki bi lahko potem dali oziroma predali uporabnikom naprej. Zato naše društvo zdaj strmi, da postanemo čim bolj digitalni, da se čim bolj v tej smeri razvijemo, ker le na ta način bomo lahko uspešno dosegli vse cilje, ki smo si jih zadali. Eno je finančna situacija, drugo pa ta nedruženje, zaprtost, tudi težave v zaprtih družinskih situacijah, tako da bomo rabili kar nekaj časa, mislim, da bomo prišli na tisto neko normalno pot. Projekti pa res, da so letos bili malo bolj ustavljeni zaradi COVID situacije, ampak vseeno darujemo svojim standardnim sončku in pa varni hiši danes,
pa pomoči potrebnim posameznikom, pa za novo leto brezdomcem. V zbiranju sredstev za varno hišo so se na dobrodelni tržnici pridružile tudi mlade prostovoljke iz osnovne šole Lava. Nam se zdi vsem zelo pomembno, da pač imajo mamice, ki imajo pač težave v družini, da se imajo nekam za zatečiti, pa ker se nam zdi, da bi mogel vsak imeti neko varno okolje, v katerem lahko odrašča, in se nam zdi zelo pomembno, da pač lahko pomagamo pri tem. Vse smo izdelale same, ja, pa smo pripravile pač različna peciva, pa čaje, pa tudi naredile smo uhane, pa pilinge za telo, soke, spekle smo pa tudi pecivo, pa vafle. Odziv je bil ob sončnem sobotnem vremenu dober. Celjani pa smo znova dokazali, da nam ni vseeno za ljudi v stiski. Minuli teden je bil mednarodni arhivski teden. V Celjskem zgodovinskem arhivu so ob tej priložnosti izdali posebno elektronsko publikacijo. Ob tem pa povabili še na ogled razstave na prostem z naslovom Fotograf trenutek zgodovina, ki je že postavljena na Krekovem trgu. Med 7. in 11. junijem arhivi po vsem svetu letos obeležujejo mednarodni arhivski teden, in sicer na poziv Mednarodnega arhivskega sveta, ki so ga ustanovili že davnega 1948. leta. Mednarodni dan arhivov pa je od leta 2008 razglašen 9. junij. V ta namen so v Celjskem zgodovinskem arhivu pripravili tiskovno konferenco. Zgodovinski arhiv Celje in arhiv mesta Iper v Belgiji sta namreč tudi v letu 2021 nosilca inicijative, da v počastitev mednarodnega tedna izvedeta projekt, ki bi povezoval več arhivov iz Evropske unije. Gre pač za inicijativo Zgodovinske arhiva Celje in Belgijskega arhiva, mestnega arhiva iz Ipra. Torej, če je bila lani neka skupna točka poziva različnim arhivom iz različnih področij Evropske unije leta 1820 in smo na ta namen pravzaprav iskali, po tem skupnim imenovalcem iskali gradivo, smo letos našli novo temo in pravzaprav na nek način ob vsej tej euforiji in po eni strani pravzaprav Belgija, ne, po drugi strani pa zdaj Slovenija se vedno bolj pač prepoznava skozi to identiteto kolesarjenja, to je vedno bolj popularna stvar. Ne gre zgolj za ta neki športni motiv kolesarjenja, ampak nasploh, ne, za kolesarjenje kot nek simbol modernizacije, povezovanja, mobilnosti, kar je vse skupaj zelo aktualno, in pravzaprav pod tem skupnim inovalcem smo naredili ta poziv in zdaj skozi to publikacijo predstavljamo po en dokument iz enega posameznega arhiva, iz ene posamezne države Evropske unije. Ima pa zgodovinski arhiv Celje v tem času na ogled kar nekaj razstav. V njihovih prostorih je do 20. oktobra podaljšana razstava Memento Mori. Od 16. junija letos dalje je na Dobrni ogled razstava Dobrna v dokumentih zgodovinskega arhiva Celje. Pred Ipavčevim kulturnim centrom v Šentjurju se izteka razstava V letu Josipa Ipavca. V Celju pa je na velikih panojih na Krekovem trgu do 30. junija na ogled razstava Fotograf, trenutek, zgodovina, na kateri znani celjski fotoreporter Edi Masnec predstavlja celjske črno-bele fotoutrinke iz 80-ih. Ja, na pobudo zgodovinskega arhiva sem se spet malce zbudil. Moje delo je, to so samo drobce iz mojega 16-letnega dela, 17, ko sem 3 leta delal kot fotoreporter na Ljubljanskem dnevniku in potem kasneje kot fotoreporter in urednik na Novem tedniku celih 14-15 let. Se mi zdi kar lepo in lepo so se potrudili tale razstava na prostem, se mi zdi nekaj zanimivega, enkratnega. Tukaj se lahko vidi neka zgodovina, nekaj delčkov zgodovine, kot sem rekel, teh zadnjih 10 let v 80-ih letih črno-belih časov. Več o dogodkih ob letošnjem mednarodnem arhivskem tednu pa v reportaži o eni od naslednjih oddaj Minute za kulturo na televiziji Celje.
Košarkarski klub Cinkarna Celje je bil konec tedna organizator zaključnega turnirja državnega prvenstva za kadetinje. Gostiteljice so se na koncu veselile naslova državnih prvakinj, potem ko so v polfinalu premagale Maribor, v finalu pa so bile boljše še od ljubljanske Ilirije. Celjanke so z generacijo deklet rojenih leta 2004 in mlajših potrdile prevlado pod slovenskimi koši. Na obeh tekmah so prepričljivo ugnale svoje tekmice in tako branile naslov prvakinj v tej kategoriji. Najprej hvala za čestitke, enostavno mi smo pričakovali, da bo tekma izjemno napeta. Ilirija je dobra ekipa, kar je pokazala tudi tokom cele sezone, ampak vseeno, jaz sem prezadovoljen z mojo ekipo, s puncami, ki so pokazali definitivno, da imajo velik karakter. Danes se nam je poškodovala sredi tekme prve četrtine Lea Bartelme, ki je naš prvi organizator igre. Mogoče je sledil potem malo mrk, malo šok za celotno ekipo, ampak vseeno stopile so skupaj, odigrale strčno celotno tekmo in na koncu zasluženo osvojile naslov državnega prvaka. Jaz sem ful ponosna na našo ekipo, zdi se mi, da smo celo leto trdo trenirala. Na koncu je bila tudi na nek način že sama nagrada to, da je bil tukaj Final Four, vzdušje je bilo noro, tribune so bile skozi polne, tako da je bilo res užitek igrati. Zdi se mi, da smo solidno odigrali, vedno je prostor za napredek, pa za boljše stvari, ampak sem zelo ponosna na nas in vesela za zlato na koncu. Ula Krenki iz Cinkarne Celje je bila z 19 skoki najboljša skakavka zaključnega turnirja. Zoja Štirn in Ana Nuša Anžič sta bili izbrani v najboljšo peterko turnirja, Anžičeva je bila tudi MVP turnirja. V bistvu ogromna motivacija za naprej, za naslednja leta, bom videl, kak bo. Vesela sem, da se lahko učim od boljših, ko treniram tudi. Pa da se tudi mogoče kdo drug pomeni, kdo je, tako da sam motivacija za naprej. Pred več kot 20 leti je njena mati nosila kapetanski dres celjske članske zasedbe, Ana Nuša zdaj nadaljuje družinsko tradicijo. Ja, bi lahko rekel, ja, sem ponosna na to, tako da upam, da bo še veliko takih nastopov, pa seveda zlatih medalj, ne. Po naslovu mladink so Celjanke osvojile še naslov kadetskih državnih prvakinj ter potrdile popolno prevlado na domači sceni. Enostavno moramo biti zadovoljni, enostavno iz leta v leto se kaže enostavno nekakšno dobro delo v teh mlajših selekcijah, kar je izjemno pomembno tudi za člansko ekipo. Enostavno vsi skupaj si želimo, da bo čim večje število teh deklet igralo v članski ekipi, to je želja vseh nas. Enostavno mi se tukaj ne smemo ustaviti, ne sme nas to uspavati, moramo nadaljevati v tem ritmu, zaprti v dvorani, delati, danes se poveseliti, ampak jutri je že nov dan in ponovno nas čaka trdo delo naprej. Poleg štirih košarkaric, ki so že članice članske ekipe Cinkarne, so se na tem turnirju izkazale tudi nekatere članice celjske zasedbe. Ne bi rad zdaj imensko mogoče pomenoval, enostavno par punc je še vedno tukaj, ki trka zelo blizu članske ekipe. Jaz sem zaradi tega izjemno vesel. Te, ki so v članski ekipi priključeni, enostavno so tudi ob najbolj pomembni situaciji prevzeli odgovornost, kar je velika stvar, ampak še enkrat iskrena čestitka tudi vsem ostalim puncam, ki prihajajo zadaj, verjamemo v njih vsi skupaj in upam, da jih bo čim več v naslednjih letih v članski ekipi. Medalje in pokale najboljšim so podeljevale tri nekdanje kapetanke celjske ekipe, Barbara Sušin, Alenka Potočnik-Anžič in Maja Erkič. Jutri bo večinoma jasno. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 12, na Primorskem do 15, najvišje dnevne od 25 do 28 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo sončno in vsak dan nekoliko topleje. Verjetnost za popoldanske nevihte bo precej majhna. S vremensko napovedjo pa tudi tokrat zaključujemo dogodke dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Lep in prijeten večer vam želimo. Nasvidenje.